Lepo pozdravljeni vsi skupaj in vsak posebej. Le še 17 dni nas loči do lokalnih volitev in v tem času se bodo zvrstili prenekateri dogodki, na katerih bodo tako županski kot seveda tudi svetniški kandidati želeli pridobiti vašo naklonjenost. No, kampanja se bo sklenila 3. oktobra o polnoči, ko nastopi volilni molk. Tokratna lokalna volilna kampanja bo prva po spremenjeni zakonodaji, ki, preberem, prepoveduje donacije pravnih oseb, povečuje nadzor in tudi sankcije za same kršitelje. No, organizatori se morali za financiranje vseh teh aktivnosti odpreti poseben račun, iz katerega se torej tudi poravnavajo vsi stroški volilnih kampanj. Zakon pa določa, glede na število volivcev v posamezni občini, tudi zgornjo mejo sredstev, ki jo stroški kampanje ne smejo preseči. No, in če ste bili v prejšnji oddaji seznanjeni z novinarsko konferenco gospoda Matjaža Zanoškarja, torej enega od županskih kandidatov, vam v tej oddaji predstavljam povzetke novinarske konference aktualnega župana in hkrati županskega kandidata gospoda Andreja Časa. Na začetku lahko povem, da je novinarska konferenca potekala v čajnici Peč, kateri smo se odzvali novinarji kot nenazadnje tudi podporniki gospoda Časa. No, sicer pa je župan prepričan, da bo županovanje v novi finančni perspektivi lažje, ter da je občina iz nezavidljivega stanja prevelike zadolženosti zdaj na dobri poti za uspešno črpanje evropskih sredstev, saj gospod Čas stavi na vse razvojne projekte. Tri prioritete sem danes izpostavil. Seveda pa je težko ločiti med vsemi pomembnimi projekti najpomembnejše. Omenil sem program urbane prenove mesta, ki poteka lahko zdaj na novo v okviru mehanizma celostnih teritorialnih naložb, zato so zadovoljeni viri za mestne občine. Druge naložbe so na podeželju, gre za prenovo vaških jeder in komunalne infrastrukture, kanalizacije, male čistilne naprave, ceste, morda tudi optika in vodovodi. In tretji sklop je usmerjen na turistične zmogljivosti, gre za izgradnjo turističnega letovišča v Meslinski Dobrovi, v Šmiklavžo, gre za kopalni park na Jenini, za doživljajski park v Gozdo ob Dobrovski vasi in za vključitev tega območja v širši turistični ponudbi, ki jo premore naša dolina. V tem času je bilo potrebno najprej razdolžiti občino. O tem sicer nisem mogel svobodno odločiti, da pa je to preprosto bilo dejstvo, da je bilo to treba storiti. In z sredstvi, ki so bila na voljo, pa z evropskimi razpisi, ki so še preostali iz prejšnjega evropskega programa, smo izvedli vse načrtovane projekte, dokončali mrežni podjetniški inkubator, tudi poskrbeli za vsebine v tej stavbi, izvrševali vse funkcije občine na področju predšolske vzgoje, šolstva in kulture, športa, gasilske dejavnosti. In v izgradnji komunalne infrastrukture gre za kanalizacijo, obnovo vodovodov in cestne infrastrukture, tako v mestu kot na podeželju. Pri tem smo celo malo nadpovprečno, naši rezultati so bili celo malo nadpovprečni, glede na primerjavo z letom 10 in 11. Tako da mislim, da sem na to lahko ponosen v stanju, kakršnem je bila občina in še ob tem, da smo sanirali posledice naravnih nesreč, je bilo to, kar je narejeno, največ, kar je bilo možno. Na novinarski konferenci smo nekako začutili pravzaprav očitke, da ste v predhodni, torej v prejšnji, prvi volilni kampanji bili sila nastrojeni proti cestnemu razvoju, pa enkrat za vselej, torej morda pojasniva gledalkam in gledalcem, kakšno je vaše stališče glede cest? To je zelo nesramno zavajanje. Jasno, da sem vsa leta tega mandata aktivno delal na tem, da izboljšamo prometno dostopnost Slovenjgradca, celotne Koroške. Žal, v tem času so stvari šle v slabo smer. Država je zavzela povsem drugačno stališče do izgradnje tretje osi, kot ga je zagovarjala v prejšnjih letih. Koroška politika pa tudi verjetno ni znala najti pravih načinov, kako se upreti temu trendu. Sam sem pogosto zagovarjal ta stališča, da moramo nastopiti skladno z novimi razmerami, tudi morda z drugačnim pristopom in doseči, da se
država zave, da je naš del zelo prometno zapostavljen, da so potrebna takojša vlaganja v obnovo cestne infrastrukture in to ne čez 10-20 let, ampak takoj. In v tej smeri tudi delujem. Preko sodelovanja v razvojnem svetu kohezijske regije Vzhodna Slovenija sem se zauzemal za to, da se v operativne programe vključi tudi izgradnja cestne infrastrukture. Tega namreč v programih ni. Državne službe se sklicujejo na evropske usmeritve, ampak to ni čisto res. Država se lahko odloči, da da v okviru prednostne osi podpora razvoju konkurenčnosti gospodarstva, novih delovnih mest, tudi sredstva za infrastrukturo, ker to pač je eden izmed pogojev, da se razvijajo nova delovna mesta. Hvala za jasen odgovor. Še eno vprašanje, torej le dva županska kandidata, kar pomeni, da je torej le en, torej en krog. Ste že v dogovoru z morda za strankami, z listami, poleg seveda Slovenjgraške liste, ki vas bodo podprli oziroma ki stojijo za vašo kandidaturo? Ti dogovori bodo verjetno stekli zdaj, v tem času, ko se pač že ve, da smo samo dva kandidata in želim si sodelovanja z strankami, z vsemi strankami, s katerimi imamo verjetno zelo podobne programe. Upam, da bomo ta dogovor o sodelovanju tudi dosegli. No, zvala sem se tudi novinarski konferenci območne organizacije SD Slovenjgradec, kjer so nam predstavili kandidate za različne liste. No, izvedeli smo, da imajo na kandidatni listi 13 žensk in 12 moških, od tega dve tretjini novih političnih obrazov, ena tretjina teh kandidatov pa je celo mlajša od 35 let. No, preden predam besedo predsedniku območne organizacije SD Slovenjgradec, torej gospodu Hinku Kašniku, lahko povem, da so v ta volilni namen ustanovili tudi portal, najdete ga na www.mojsg.si, ki je torej na voljo vsem nam, tam lahko posredujete svoje želje, opaske in nenazadnje tudi težave. Ob koncu lahko pridam, da je portal zelo aktiven in da je, kot kaže, očitno padel na plodna tla. Zdaj pa, kot rečeno, besedo predajam predsedniku območne organizacije SD Slovenjgradec, gospodu Hinku Kašniku. Pri nas pač kandidature oziroma evidentiranje poteka po določenem predpisanem postopku. Dobili smo kar nekaj evidentiranih kandidatov, celo več, kot smo jih lahko kasneje uvrstili na liste. Mislim, da so tudi ljudje spoznali, da vseeno socialni demokrati nudimo neko stalnost dela oziroma neko kvalitetno delo, govorim za lokalno skupnost občine mesta Slovenjgradec. Na čem temeljivaš? Naš program temelji predvsem na tem, da smo zbrali ideje ljudi, naših članov, simpatizerjev iz terena, torej iz društev, iz vaških četrtnih skupnosti, iz ulice, na nek način aktualne probleme, ki so trenutno v občini oziroma ki jih naši kandidati, člani, simpatizerji, pa tudi ostali občani čutijo na terenu. No. Težko bi rekel, vse skup smo zbrali v paket enih desetih točk, ki vključuje tako, bi rekel, obnove javnih stavb vrtcev teh naprej kot standardnega razvoja oziroma nadaljevanja razvoja vaških četrtnih skupnosti in tako naprej. No, vse skupaj bomo tudi jutri predstavili na naši spletni strani pa v medijih. Ena četrtina je torej mlajših od 35 let, tako da predvidevam, da ste iskali ljudi, ki so mladi in ena zadnje tudi politično mladi, torej manj s preteklostjo politično. Kako ste novačili, če uporabim ta izraz, torej posameznike? Ja, res je. Želeli smo si narediti en korak naprej od tega, kar se smo v preteklosti v naši stranki že nudili. To pomeni, da določena mesta so bila rezervirana za mlajše oziroma predstavnike mladega foruma. V tem trenutku je na listi so vse štiri predstavniki mladega foruma in, kot ste rekli, ena četrtina mlajših od 35 let. Želimo si nekih novih idej, novega vetra. Zato smo tudi na nek način letos omogočili, da na listah kandidirajo tudi simpatizeri, ne samo člani. To pomeni nove ideje, nov zagon. Mestni odbor SDS je tako rekoč razpadel, če malo karikiram, torej več kot 20 izstopov je bilo. 10 vem, da jih je pobrala torej lista Borisa Raja za skupnost. Ste morda tudi vi vodili kakšne sestanke, pogovore z torej bivšimi člani mestnega odbora SDS Slovenjgradec? Ne. Torej so vsi pravzaprav ali pretekli SDS-ovci ali torej na novo politični? Na nek način člani stranke, simpatizerji, naši podporniki v tem smislu.
Juriš Mečnik prvič ni na listi za svet ali kakorkoli drugače aktive na vaši listi. Ste se končno torej distancirali od njega, sploh če vemo, kakšne so bile zadnje polemike glede transparentnosti in vsega vezano na center na socialno delo? Ja, v izboru v center za socialno delo jaz mislim, da je bilo prilitega že dovolj. Novinarji ste, jaz mislim, da že svoje predstavili tudi javnosti. Jaz bi se od tega distanciral. Juri Šemečnik ni bil med evidentiranimi za kandidat za mestni svet. Sestavljeni so iz tistih. Jaz mislim, da je lista prava oziroma izbira prava, vse je pa na volilcih. Še ena novinarska konferenca se je zvrstila v tekočem tednu. Včeraj jo je namreč organizirala nestrankarska lista Borisa Raja za skupnost. Na začetku predlagam, da si pogledamo izjavo. Odkot torej potreba po listi in na zadnje, v kaj je lista usmerjena? Lep pozdrav, lista Borisa Raja pomeni izpolnitev mojih in seveda pričakovanj mojih kolegic in kolegov, da ustvarimo politično družbo ljudi v našem lokalnem okolju, ki ne bo obremenjena z strankarskimi pridihi, z strankarskimi specifikami, odgovornostmi, organizacijskimi vprašanji in podobnimi obremenitvami. Pač pa želimo ustvarjati kar se da kompetentno in delovati voljno skupino ljudi, ki bodo imeli svoj cilj izključno delo v lokalni skupnosti. To nam je uspelo. Formirali smo s podporo občank in občanov listo Borisa Raja, ki je dobila kar veliko podporo podpornic in podpornikov, ki je bila sposobna pripraviti svoj program, ki je usmerjen izključno potrebam našega lokalnega okolja, ki daje neko garancijo, da bo naše okolje imelo v občinskem svetu in svetih četrtnih in vaških skupnosti ljudi, ki bodo sledili neki niti, neki ideji, ki izhaja iz našega koncepta. To pa je, da bo lokalna skupnost dobivala dobre rešitve predvsem na področjih, ki so pereča. Pereča pa so na način, da jih je potrebno opredeliti ali rangirati tako na potrebe s strani financiranja države. To je naš plan, ki kaže sodelovanje mestne občine z organi države, iskanje sredstev od lete. In seveda pomeni to, da smo v tem segmentu na tej stopnji opredelili kar nekaj projektov, ki jih bi naj mestna občina pognala na način, da bi dobila sredstva, tudi obljubljena sredstva države. In sem sodi seveda tretja razvojna os, zlasti pa sem sodi obnova in usposobitev sedanjih cestno-prometnih infrastruktur na Koroškem ali pa v naši občini, za dodatno opremo leteh, sem sodi nujna obnova ceste Slovengradec Kope, ker pač tudi v našem planu in naših razmišljanjih vidimo, da je eno od velikih perspektiv in prihodnosti naše občine turizem in da seveda ta briljant, ki ga imenujemo Kope in naš smučarski center, pomeni veliko priložnost za našo občino. Če nadaljujeva, torej pravite, na novinarski konferenci ste dejali, da so odločitve na nivoju mestnega sveta odločilnejše, zato tudi nimate županskega kandidata, dejansko ne boste podprli nobenega od dveh županskih kandidatov, ki ga torej ponuja mestna občina Slovengradec. Kako ste torej nekako se odločili za to odločitev? Mi se ne obremenjujemo s izbiro enega od dveh ponujenih kandidatov, pač pa je naš razmislek usmerjen v to, da smo neodvisna lista in želimo biti načelni in ohraniti ta status neodvisnosti iz načelnega razloga, da bomo prepustili našim članicam in članom in podpornicam in podpornikom, da izkoristijo pač ustavno in zakonsko pravico, da v teh odločitvah se opredeljujejo individualno po lastni presoji. To pa pomeni, da ne skrivamo za seboj ali pa pred nami kogarkoli in da tudi nobeden od kandidatov ne more reči, da smo mi neki tihi zaveznik v ozadju, da pa v javnosti govorimo drugače. Ne, mi govorimo tako, kot dejansko tudi je in želimo ta status ohraniti brez
da bi se obremenjevali z enim ali drugim kandidatom. Seveda pa to ne pomeni, da nam je vseeno za to, kdo bo bodoči župan. Mi seveda pričakujemo, da bo bodoči župan odgovorna oseba, da bo z vso svojo energijo, z vsem svojim znanjem, z vso svojo etičnostjo in upoštevanjem prava izvrševal potrebe občank in občano in uspešno vodil našo občino v nadaljni razvoj. Še eno vprašanje, torej svetniki naj imajo odgovornost, ste dejali, kako boste to dosegli in seveda me zanima, zakaj bi svetniki podprli to, torej tezo, željo, namen vaše liste, da torej nosijo neko odgovornost? Ravno v tem je bistvo naše politike. Ne? Občanke in občani ali pa državljani Slovenije so nezadovoljni s politiko na načelni ravni ali pa tudi na osebni ravni, ker pač menijo, da politika se obnaša egoistično, da politika dela sebi uprit in ji ni mar za potrebe okolja in občank in občanov. Mi pa ravno obratno. Mi razumemo politiko tako, kot mislimo, da je prav, da je politika orodje in sredstvo, ki mora delovati v prid občank in občanov, da ni namenjena sama sebi in da zaradi tega mora delovati tako, da je sposobna sprejemati odločitve. Sposobna je v našem občinskem svetu sprejemati odločitve prvič iz, v okolju, ko delujejo kompetentni in sposobni ljudje, in drugič seveda, da so ti ljudje tako moralni in etični, da so pripravljeni svoje odločitve sprejemati na način, da sprejemajo tudi odgovornost za nje. Seveda to ne pomeni, da želimo mi narediti na občini kakšenkoli udar občinskega sveta vis-a-vis župana, ker je vloga župana mestne občine ali pa občin v Sloveniji jasno opredeljena v različnih predpisih in je jasno opredeljena tudi vloga občinskega sveta v različnih predpisih in tudi opredeljena na način, da je občinski svet najvišji organ odločanja v občini. Ne? Seveda gre za strateške, za pomembne odločitve v občini. Vendar opažam in smo opazili v sedanji praksi, ne zgolj pri nas, pa še tudi vopće v Sloveniji, da občinski sveti so preveč vodeni, po domače rečeno pri prakticiranju politike, da prihajajo mnogi tja, bom pa rekel zlobno ali pa kakorkoli, počivati, da mine seja in potem pač odgovornost preložijo, ne na zadnje po krivici, tudi mnogokrat na župane. In seveda jaz želim in mi želimo uveljaviti zgolj tisto, kar je formalno opredeljena vloga občinskega sveta v Slovengradcu, na način, da občinski svet bolj temeljito, bolj pozorno in kvalitetno presoje obravnava in presoje o zadevah in da potem tudi na višji ravni in bolj odgovorno sprejme tisti del, za katerega je odgovoren, ko je odločil. Še zadnje vprašanje nanaša se torej na transparentnost glasovanja torej gospoda Jurija Šumečnika kot predsednika torej Centra za socialno delo. Sam ste glasoval proti, sedaj imate na listi torej posameznike, ki so glasovali drugače. Kako boste usklajevali torej ta neka nesoglasja oziroma ne nazadnje tudi ideološke razlike, bi lahko temu tako dejala, ki so brško ne pred vami? Jaz ne vidim ideoloških razlik med menoj in tistimi, ki so vključeni v našo listo. Vidim pa razlike, ki so veljale v preteklosti. Sam sem resnično ves čas delal intenzivno na področju prava, upoštevanja predpisov, etike, transparentnosti in še ne vem česa vsega še, kar je javnosti splošno znano. In sem kot tak seveda tudi jasno zastopal stališče, za katerega sem bil trdno prepričan, kot tudi kot strokovnjak in poznavalec pravnih predpisov, da pač imenovani gospod ne izpolnjuje pogojev, da bi zasedel tako delovno mesto. Takrat sem menil, da je moja dolžnost, tako kot občana, pa tudi kot nenazadnje poznavalca teh predpisov, da se potrudim s predstavitijo pred občinskim svetom, ki je razsojal o tem, ali bo podprl njegovo kandidaturo oziroma dal soglasje k njej, da svetnico in svetnike prepričam o tem, kar si o zadevi mislim in kaj po mojem prepričanju govori pravo. Takrat sem seveda dobil vtis, da so mnogi razumeli to, kar sem jim razložil, ker so mi potrdili navadni občanki in občani na cesti, ki so slišali moje razprave, pač pa sem tudi trdno prepričan, da je strankarska disciplina v posameznih strankah
ki so sedele, katerih predstavnikov so sedeli v občinskem svetu, prevladala, da je prevladala neka solidarnost in da so se odločili drugače, kot sem predlagal. Sedaj, ko smo odmaknjeni od tega dogodka, sem pravzaprav še bolj ponosen, da sem bil edini, ki sem glasoval proti, da sem imel dovolj korajže in znanja, da sem se odločil tako, kot sem se, ker sem trdno prepričan, da bo razplet te zgodbe na koncu takšen, kot ga veleva prav. Ko pa govorimo o mojih kolegih, ki so sedaj na listi, pa seveda pa menim, da ne gre za ideološko razmišljanje, pač pa gre za razmišljanje v strankarskem sistemu, ki je veljal v njihovi bivši stranki, kot tudi v vseh ostalih strankah, ki so bile pri katerih predstavniki so odločali in da če bi odločali danes, da bi ta dva odločala bistveno drugače ali pa drugače. Torej, te vaši kolegi na listi so prej razmišljali strankarsko. Danes torej razmišljajo tako, kot razmišljate vi. Kje je tukaj morala in etika? Ne, intimno v sebi, ker sem se z njimi pogovarjal, so razmišljali po etiki. Ne? In seveda ob močnem pridihu stranke in strankarske discipline, seveda je prevladala strankarska disciplina. Mi pa nismo podobni stranki, kar sem napisal tudi v uvodu našega programa, da ne delujemo po principih strankarske organizacije, pač pa delujemo po principu kompetenc in sposobnosti posameznika, na princip usklajevanja stališč in mnenj in krepitve posamezne ideje z dodatnimi predlogi vseh nas. Se opravičujem, ampak moram pravzaprav vas pikniti po domače rečeno. Torej, če imate na listi kompetentne ljudi, kakšna je kompetenca, če nekdo mimo morale in etike glasuje zgolj zato, ker mu neka stranka tako naroči? Veste, ni možno trditi, da v vseh strankah, katerih po domače rečeno ne maramo, ne? Ali pa mnogi ljudje ne marajo ali pa niso marali tudi moje bivše stranke, ne? Ni možno trditi, da so v vseh strankah ljudje, ki so amoralni in da so v vseh strankah, ali pa celo, da prevladuje ljudje, ki so amoralni, ali pa da so ljudje, ki nimajo etike. Ne? Jaz trdim obratno, v večini strank, tudi tistih, o katerih govorimo, prevladuje ljudje članstvo, ki sicer pasivno odigrava svojo vlogo in se podreja strankarski politiki. Jaz ne želim delovati v taki stranki in tudi ta dva, o katerih na nek način govorimo, ne želita. Danes sem prebral celo en prispevek enega od njihovih bivših sočlanov z Jesenic, ko je pravzaprav razkril resnico o enem od teh naših članov, ko govorimo gospodu Mesko, da je bil ves čas moteč element v bivši stranki. No pa še to, revitalizacija starega mestnega jedra ni floskola, temveč nuja, je na novinarski konferenci povedal Boris Rajm. In sicer v prepričanju, da mora občina ustvariti pogoje za revitalizacijo in za delovanje obrti, ne pa da misli zgolj na zaslužek. Zdaj pa v splošno bolnišnico Slovengradec. 362 tisoč evrov izgube o polletju je po mnenju direktorja gospoda Lovreta zadovoljil rezultat, saj koroški bolnišnici še vedno ni uspelo odpraviti pocenjenosti v primerjavi z ostalimi slovenskimi bolnišnicami. No lahko pa povem, da je teh 362 tisoč evrov pravzaprav kar 40% manj kot v primerjavi, torej v istem obdobju lani. No zakaj je dejansko nastala ta izguba pa z direktorjem gospodom Lovretom? Ja, glede na to, da smo varčevalne ukrepe izvajali in glede na to, da je financiranje takšno, kot je praktično pri vseh bolnišnicah, smo z rezultatom 362 tisoč evrov minusa zadovoljni. Glede na to, da smo morali izplačati 700 tisoč evrov prvega obroka plačnih nesorazmerij, in to pomeni, da bolnišnica posluje skladno z možnostmi. Poudariti moram, da smo morali plačati tudi napredovanja s prvim četrtim in tudi to ni bilo ukalkulirano v ceno zdravstvenih storitev, tako da tisti varčevalni ukrepi, ki so bili, so seveda uspešni. Kar pa je žalostno, je to, da nismo uspeli utemeljiti potreb
državljanov in predvsem pacijentov naše regije, katere storitve potrebujejo, koliko teh storitev, ker teh storitev ni zelo veliko, bi pa bistveno pripomogle k ustrezni dostopnosti za naše paciente. Aneksi še ostajajo torej v zraku, to je eno upanje, da pravzaprav vsaj nekaj pridobite, kako se bodo ta pogajanja nadaljevala? Aneks splošnemu dogovoru se pripravlja, vendar dokler ne bo kompetentne vlade, upam, da dobimo ustrezno ministrico ali ministra, ki bo vedel, zakaj se gre in kakšne so dolžnosti regulatorja sistema, da bo končno doseženo tisto pravično financiranje, za katerega se borimo praktično od leta 2007, in da bomo bolnišnice za enake storitve plačane enako. Največja so ta odstopanja pri plačilu akutne bolnišnične obravnave oziroma uteži, zato ker še vedno nimamo plačane realizirane uteži, ampak plansko utež. Potem so tu neumnosti pri plačilu porodov, ker če ne dosežeš števila, ti odštejejo program, če pa presežeš utež, ti pa ponovno tega ne plačajo. Samo zaradi zmanjševanja stroškov dela se čakalne vrste ne povečujejo, zato ker uvajamo druge oblike organiziranja dela, kar pa se tiče čakalnih vrst žal podaljšujejo, zato ker nam ne dovolijo povečati programa. No, sicer pa gredo gradbena dela k koncu, v naslednjih dneh sledi že tehnični pregled. Žal pa za opremo ministrstvo še ni objavilo niti razpisa, mi je zaupala kolegica Mateja Celin, tako da več v prihodnji oddaji. Ob koncu pa še kulturi. No in v ta namen se selimo pred hotel Vabo, kjer smo bili priča odkritju spominske plošče Jozefu Potočniku, očetu, pionirju vesoljske tehnike Hermanu Potočniku Nordongu. No in v ta namen predajam besedo direktorici Koroškega pokrajinskega muzeja, kot ne nazadnje tudi županu. Prisluhnimo. Res je, čeprav muzej je to ima samo posredovalno nalogo, pobuda je prišla v letošnjem prejšnjem mesecu od gospoda župana. Pravzaprav pa je to posledica, ko gostimo v muzeju razstavo Herman Potočnik Nordong. Se pravi, maja smo odprli razstavo, ki jo predstavlja gospod Primož Premzel in z novimi arhivskimi dognanji. Se pravi, z študijem arhivskih virov se je gospod Premzel v bistvu je prišel do novih spoznanj in se je s tem popravila neka napaka, ki se je tudi v Slovengradcu zgodila in govorilo, od kje je ta družina Potočnik. Zdaj ima lokacijo tu na glavnem trgu številka danes 43, v tistih časih, v 19. stoletju številka 41. Na tega dogodka se tudi sama spomnim, bila sem prisotna, torej tudi na vaši razstavi. Torej, kjer stoji danes spominska plošča, ta hiša dejansko ni v lasti mestne občine Slovengradec, je v privatni. Kako ste se torej uskladili, dogovorili, ne nazadnje tudi z lastnikom torej same stavbe? Tukaj je zdaj hotel Vabo in pravzaprav je bil lastnik takoj pripravljen. Ne? To je v bistvu njegova dodatna vrednost, če se na stavbo da neka spominska plošča temu pomembnemu človeku, očetu Hermana Potočnika, je to samo dodatna vrednost, dodatne možnosti, ki se lahko tudi v druge namene potem uporabijo. Ne? Tako da nikoli ni bilo tega problema, tudi spomeniško varstvo je dalo to takoj soglasje. Ne? S tem nismo imeli nobenih težav. Torej, pobuda za to spominsko ploščo, katero ste pravzaprav tudi vi danes odkrili, je prišla iz vaše strani, tako me je se zaupala direktorica Koroškega pokrajinskega muzeja, torej konkretno od vaše strani, ne toliko iz strani občine. Tako, ja, lahko bi tako rekli, gospod Premzel je danes poudaril, da je pač za to zaslužena občina, ampak jaz bi vrnil to njemu, zato ker brez njega mi niti ne bi vedeli, da je tukaj rojstna hiša očeta Hermana Potočnika, ker pač smo skozi mislili, da je to bilo nekje visoko v razborju. In brez njegovega predavanja, pa potem pogovora po tem predavanju, ko je rekel, da bi bilo smiselno to nekako obeležiti, tudi jaz ne bi dobil te ideje. Moram priznati, da je torej gospod Premzel marsi kaj pri tem naredil oziroma je zaslužen tudi za to. V tem trenutku se od vas poslavljam, ostanite še naprej v naši družbi in ob koncu le še srečno.